Prostovoljno gasilsko društvo Spodnja in Zgornja Gorica pri Pragerskem praznuje 90 let obstoja. Počastili ga bomo v petek, 19. junija, s koncertom dalmatinske klape Campanel, s pričetkom ob 20. uri. Vstopnice po 6 evrov lahko kupite v predprodaji. Bar Joca, Mes Pub Gostilna Karla v Račah, Bar Bonsai Brezula, Center Cafe Pragersko, Gostilna Vintar Spodnja Polskava, Bar Kamenček Zgornja Polskava, Gostilna Kureš Šikole, Pizzerija Klara Jablane, Kancler Sistemi Spodnja Gorica, Bar Jurček Brunšvik, Megabar Hoče in Elipsa Cafe v Orehovi vasi. V soboto 20. junija začnemo s praznovanjem 90-letnice že ob 17. uri. Sledila bo parada, svečana proslava s kulturnim programom, krst gasilskih vozil GVM-1 in GVC-1625, nato pa sledi zabava do jutranjih ur z ansamblom Donačka. Vstop je prost. Se vidimo 19. in 20. junija pod Šotorom v športnem parku Krč v Spodnji Gorici.